Misliš, da znaš risati? Igre z risanjem še nikoli niso bile tako zabavne. Lahko narišeš snežaka? Bodi hiter, če si lahko, saj to je pensili tresoča barvica. Potreben bo nadzor. Ekipno delo, domišljija in ustvarjalnost so ključ do razborljive igre. Kdo bo zmagal? Zmanjkalo je časa. Naslednja ekipa. Uspelo ti je, dobiš 5 točk. Pensili tresoča barvica je super igra risanja in ugibanja. Igrače poišči v trgovinah Pikapolonica.